Mimi, zdravo. Zdravo. V nedeljo si se vrnila iz Francije, kjer se je v prejšnjem tednu zgodilo marsikaj. V središču pozornosti je vsekakor predsednik Hollande, ki je napovedal gospodarske reforme, ki nekako niso v skladu s tistim, kar je napovedoval pred volitvami. Vrača se na pot nemške varčevalne politike. Kaj se je zgodilo z njegovimi predvolilnimi obljubami? Ja, pred dnevi je bila tiskovna konferenca, na kateri je predstavil načrte za prihodnje mesece in leta. Kako rekel, se bo po novem osredotočal na podjetja, na inovacije, na razvoj. Treba je zagnati francosko gospodarstvo, ki ima hude težave. Pokazalo se je, prej se je osredotočal na deficit, na dolg, pa vsa ta prizadevanja niso obrodila pravih sadov. Tudi brezposelnost ostaja problem, čeprav je za leto 2013 nekako obljubil, da bo ne le, da jo bo ustavil, ampak da bo tudi zamenjal smer. Vendar tukaj govorimo samo o nekih psiholoških odtenkih. Vse določene obljube so bile take, da so analitiki že vnaprej vedeli, da iz njih ne bo nič. Ena takih, tukaj mislim na to, kako je govoril, da bo ponovno izpogojeval fiskalni pakt, o katerem je bilo toliko preteklosti govora. Potem, da se bo ukvarjal to s težavami v francoskih predmestjih. Potem ena takih pa tudi žal, so pa tudi mladi. Ne? Mladim je veliko obljubljal, zdaj pa se vedno bolj kaže, da so ti njegovi pristopi precej drobnjakarski. Tu govorim o delovnih mestih za prihodnost, potem o medgeneracijskih pogodbah, ki so pač drobni koraki, ampak govorijo pa o tem, da tega širšega pogleda, kako se lotevati problematike mladih, ki je tudi v Franciji precejšnja, pa ni. Pozornost bo verjetno zdaj namenil tudi iz večjih tovaran na manjša in srednja podjetja. Ja, Francija je značilno, za njo so predvsem velika podjetja, to so ogromni sistemi, zelo neokretni, ki se težko prilagajajo tudi novim časom. Težave imajo marsikje. Hollande pa obljublja, da bo poskrbel ravno s temi razbremenitvami podjetij, prihodnje, zdaj govorimo o tako imenovanem paktu o odgovornosti, obljublja, da bo poskrbel za okolje, ki bo primernejše oziroma bo bolj ugodno za mala in srednje velika podjetja. Hollande je na čelo države že skoraj 2 leti. Kateri so tisti uspehi, s katerimi bi volivce prepričal, da je bilo prav, da so ga izbrali pred? Ja, njemu podpora ves čas spada in ves čas govorijo o tem, kako je govoril eno in kako dela drugo, kako se njegova politika sploh ne razlikuje od politike Nicolaja Sarkozija, kako v bistvu gre za pač dva različna obraza iste politike. Francija ima težave, ne? Čeprav tle moram povedati, da je še vedno eno največjih, v bistvu peto gospodarstvo na svetu, da še vedno ostaja ena najbogatejših družb. Ne. Težave pa so vidne. Ne. Parižani oziroma Francozi jih čutijo in jih vidijo v vsakdanjem življenju, ki je vedno manj denarja, ne vem, za šolstvo, za zdravstvo, ko so ulice bolj umazane, recimo. Ne. Vidna je tudi ta revščina na ulici, sej v Parizu so odnekdaj ljudje beračili pa prosjačili, ampak se mi zdi, da je tega mogoče še več. Pa še več je mogoče teh žalostnih prizorov, ko so tam tudi ženske z otroki in tako. Misliš, da bi bil predsednik še izvoljen, če bi bile volitve danes ali bi... Ja, tukaj se zdaj veliko špekulira, kako bi bilo. Moram povedati, da v Franciji bodo marca tele mestne volitve, ko bodo volili nove župane, potem so evropske volitve v maju, ne? In je veliko teh anket javnega mnenja. Spet mnoge skrbi ravno ta naraščajoča naklonjenost Marine Le Pen, se pravi skrajni desnici, nacionalni fronti. Skrb zbuja to, ne, da nagovarja vedno bolj tudi ta delavski razred, ki se je prej nekako zatekal komunistom v preteklosti in potem k socialistom, zdaj pa so nad socialisti zelo razočarjeni. Ne. V končni fazi Hollande s to svojo
politiko povzroča precej zmede na levici med svojimi kolegi. Ne. On je zmagal, kot se neka, ne, že kot kandidat socialistov, zdaj pa se vedno bolj pomika v socialdemokracijo oziroma. Francija je v zadnjem letu posredovala v Maliju, na to v Srednje Afriški republiki. Kako Francozi gledajo na to posredovanje v njenih bivših kolonijah? Zdaj, tu je pogledal več. Ne. Eden je ta, da, je to, da te intervencije stanejo, v krizi pa si tega pač mogoče ne bi smeli dovoliti ali kako. Ne. Potem po drugi strani govorijo tudi o tem, da Francija izgublja eno vodilno vlogo na mednarodnem parketu v Evropi in nekako ohranja vsaj vlogo orožnika v Afriki. Ampak ne smemo pozabiti tudi teh mnogih čustvenih momentov. Ne. Francoska zgodovina je zgodovina kolonializma, tu so tudi močne vezi med Francijo, še vedno zelo močne in temi nekdanjimi kolonijami. Veliko je priseljencev iz teh koncev, se pravi, tudi ta čustveni moment je prisoten. Francija se je v zadnjih tednih na naslovnicah in svetovnih in domačih medijev znašla tudi zaradi ljubezenske afere predsednika. Nekako v preteklosti je veljalo, da je zasebno življenje politikov pa zasebno. Ja, včasih je bilo tako, ne? Recimo tukaj znan pač ta afera, ki se je razkrila pozneje, ne, z Mitterrandom, ko se je kazalo, da je vodil dvojno življenje, dve družinski življenji imel sporedni. Ne? To so novinari takrat vedeli in javnost je vedela, pa ni nihče o tem spregovoril. Ne? Zdaj so časi drugačni, živimo v času interneta, diktature transparentnosti, in je normalno, da tudi te stvari pridejo na dan. Sploh tudi ta afera z Julie Gayet ni za Parižane nič novega, se v mnogih krogih so vedeli za to ljubezensko romanco. Že prej, ne, že prej Sarkozy je zelo odpiral vrata medijem in novinarjem v svojo zasebnost, svojo drugo ženo, Cecilijo in potem z Carlo Bruni. Hollande mogoče res tega ni počel načrtno, ampak nekako vedo o njegovih ženskah tako rekoč vse. Ne. Zato je po eni strani preseneča to samo opravičevanje resnih medijev, zakaj se toliko ubadajo z Hollandom in njegovimi ženskami. Javnost pač zamahne z roko, ne, in se nasmiha in pač vidi v tem tudi nek, da je predsednik normalen, to, kar ves čas tudi govori, ne, da je pač normalen moški, živ moški. Ne. Se pa pojavlja tudi ena kritika ali pa očitek, ne, da se resni mediji tudi, ne, Le Monde, Libération, v bistvu čisto preveč ukvarjajo s temi stvarmi. Ne. In zato v Franciji tudi nekako se poraja kup novih spletnih in drugih medijih, ki se osredotočajo na drugačne vsebine. Ne. Spravo po eni strani so ti pogrošni mediji, potem so ti resni, ki nekako ne vejo, kako se znajti v teh situacijah in se samo opravičujejo. Poraja se pa kup enih novodobnih spletnih medijev, ki pravijo, da so teme druge in te pa so povezane s solidarnostjo, s novimi časi, s komunikacijo, z ekologijo in tako naprej. Hvala za pogovor. Prosim.